Razpravljavci so bili enotni, poslanstvo akte je sicer razumljivo, a ta stoji na popolnoma napačnih temeljih. Prvo mogoče, kar tudi najbolj bode v oči, je, da se v tem sporazumu regulira tako kršitev pri generičnih zdravilih, torej v farmacevtiki, kot pri ponaredkih, kot so torbice, čevlji, in zraven potem seveda še digitalno okolje, torej internet, kar je popolnoma neprimerljivo. In ne morajo isti vatli in vzvodi obstajati za nadzor ponaredkov, čevljev in torbic, kot za nadzor nad internetom. In na to pravzaprav jaz kot pooblaščenka opozarjam. Reguliranje interneta v prihodnosti sicer bo potrebno, a ne na ta način in ne s takšnim mednarodnim trgovinskim sporazumom. Da ne bo pomote, ne zagovarjam piratov, ni prav, da se vse to dogaja, ampak akta je šla tu svojo dikcijo členov v preveč ohlapen način reguliranja in jaz kot pravnica danes mnogo členov berem tako, da je treba internet nadzirati pri PIP-i, torej pri izvoru, pri internet providerjih, kar pa seveda za vse uporabnike interneta pomeni, da se nadzira celoten promet vseh, zato da se bo našlo tistih nekaj 5%, ki seveda delajo tudi, bom rekla, lumparije na internetu. Nujno bi bilo potrebno za sodobno informacijsko družbo ta sistem prilagoditi, ker ta sistem ne zadeva več izključno industrijo na eni strani, ki proizvaja vsebine in uporabnike na drugi, ampak zadeva vse nas, vse tudi navadne državljane, ker v digitalnem svetu je vsako uploadanje kontenta na mašino, obenem tudi reproduciranje. In kar naenkrat nas v bistvu določene zadeve, kot je recimo branje in uporaba vsebin, ki nas prej niso zadevale, zadevajo vse. Da je akta super dokument, ker je končno dokaz, da se internetne teme, o katerih se sicer v zaprtih krogih razpravlja že 20 let, le premikajo v širšo javnost, pa meni spletni umetnik in aktivist, a dodaja. Akta je istočasno obupen dokument zaradi načina, kako je nastal in zaradi tistih precedensov, ki poskuša uveljaviti. In to je pravni okvir, ki bo potem za nazaj referenčno uporabljen kot opravičilo za drakonske mere. To je trenutek, ko izražamo svojo državljansko zaskrbljenost za način, kako bomo imeli urejeno svojo družbo. Prav zato bi morali pri nastajanju dokumenta sodelovati vsi, ne le povabljene države in zainteresirane industrije, medtem ko so ostali za sporazum izvedeli šele potem, ko je ta že bil izpogajan.